koledarji ostajajoči. Jaz mislim, da je današnji dan, zelo današnje popoldne pokazalo, kako težko je ustreči vsem idejam, vsem željam, vsem potrebam na tej fakulteti. Mi pravzaprav vse nekako obibljamo zelo bipolarno. Kolega Pekova je sicer njega več ne rekel, da je tajnost, kakšne so zdaj naše simulacije programov, ni tajnost, ampak to, kar smo dobili, je zelo raznoliko tudi v smislu tega, da imamo programe, ki se jim zdi tudi minimalno skupno povezovanje odveč in težijo k temu, da bi se na nek način popolnoma razbremenili vseh poslovnih, interdisciplinarnih, skupnih stvari, o katerih smo govorili, recimo pri kompetencah, o metodologiji, o jezikih, in drugih skupnih temeljnih poslovnih osebinah. In imamo po drugi strani programe, ki menijo, da bi morali na prvi stopni imeti veliko teorije, skrbeti za skupne temeljne discipline in se potem kasneje profilirati na drugi stopni. To vse je pozabo. Meni se zdi to, kar je danska ideja povedala, kako so stvari šle eno leto. Smo ravno tukaj iskali neko ravnotežje, in ga še vedno iščemo in ga bomo najprej iskali in na koncu ne bo nihče zadovoljen, ampak kot je nekdo na enem zadnjih karkov rekel, če nihče ni zadovoljen, smo opravili dobro delo. Torej, čim bo samo nekdo zadovoljen, bo najprej to na račun koga drugega. Veste, naša akreditacija, naši prvi govorci so povedali, če se na svojo skupino najprej spodotoče, potem se boste vrati odnosili svoje, na koncu bo pa imel seveda zadnje posebe, kot se spodobi naš dekan. Mi smo zelo kritični sami do sebe. To je zelo zahtevni. Hkrati pa pravzaprav so programi, ki so zelo zadovoljni s tem, kar so. Na nek način ne potrebujemo vsi toliko razmislekov. Jaz vem, da smo v desetih letih, odkar imamo bolonsko prenovljene programe, opravili neskončno veliko analiz, evalvacij. Konec koncev, tudi fokusnih skupin, o katerih kolega študent govoril, smo opravili ogromno za vsak program ob koncu prve generacije bolonskih študentov, če se spominjate. Torej, mi podatkov imamo ogromno. Mi vemo, da so želje zelo različne, in kot je Metka lepo povedala, brez denarja so besede o kakovosti, o internacionalizaciji, o vsem mogočem, kar bi pričakovali in radi dali študentov, vendar je težko dosegljivi. Mi moramo znotraj realnih sredstev, znotraj omejitev, ki jih imamo, iskati kompromise. Eden od takih iskanj je bilo današnje srečanje. Jaz sem pravzaprav zadovoljna, da smo imeli v prvem delu kar nekaj poslušalcev, kot poslušal. Hkrati pa seveda tudi pričakovana apatičnost vseh tistih, ki jih ni bilo. Tudi to je naša fakulteta. Tako da veliko stvari vemo. Veliko stvari je mogoče tudi po kuloarjih bolj strašno, kot se zdi. Zdaj, Matej je omenjal 40% zmanjševanje glede tujih jezikov. To so stvari, ki jih jaz niti ne razumem, ko je ravno komisija za akreditacijo rekla, lejte, tole bomo pustili, tako to mora biti, to je 35 let na dediščine fakultete. Tako da vsi bomo nekaj dali in vsi bomo nekaj dobili, in vsi bomo pa tudi odškrbili. To, kar je kolega Vekovar govoril, da samo en program, to ni res. Torej, vsem smo prikrajšali kar nekaj slabih finančnih enot. Vsi se bomo čemu odrekli. Hkrati pa jaz vendar ne verjamem, da v desetih letih in zato smo lani začeli s tem karkom. Je naša prenova vendarle šla v to, da bi se nekako Borupakov veliko prečistili, da je tista njegova slavna beseda, da bi našli znotraj sebe vendarle neke nove skupne točke in si tudi priznali, da se bomo različni. Tako da spodobno, poslovno je bila moja komisija zelo kritična, oziroma moja vizija zelo kritična. Jaz pa mislim, da vendarle ne hitimo tako zelo, kot je kolega Črnič rekel, ker se pogovarjamo približno 10 let o stvarih enih in istih.
In kolega Kropivnik je bil tako prijazen, da je vse čas delal zapiske, je rekel, da vendarle ne, mi v vseh teh letih vemo, kaj je idealno stanje, vsak si predstavlja, ne, kaj je idealno stanje za njegov program. In zdaj, če se vsakeč ob vsake taki reformi in reformici vsaj večkrat približamo temu, je to dobro. Ta reforma ne bo rešila vseh delen, ne, preveč smo različni, ampak če bomo znali med tem, kar smo začeli, ne, torej ugledni gosti so poudarili pomen teorije na tej fakulteti, ugledni zadnji si bolasi gospod je tudi povedal, kakšen je pomen praktičnih veščin. Tukaj v mesi je treba najti prvič razlike med programi, ker nismo vsi enaki, tudi kaj da je rekla, eni imajo na prvi stopni ena pričakovanja, drugi druga. Ne. In tudi med tem veščinskim in temeljim je treba najti neko sorazmerje. Ne. Tako da jaz mislim, da smo postavili več dilem, kot smo že tako imeli, ampak hkrati tudi našli več odgovor. No. Tako da predajam besedo Zlatku, da bo nekako zaokrožil svoje misli, Tomažu, potem pa vabim dekana še za zaključne besede. Hvala. Torej, tisto, kar se mi zdi, torej kakšna sem jaz bil vtis od tega, kar je naša skupina delala in kar sem prej poslušal, in tudi zdaj tole zadnjo vmiz je, je preprosto to, da v eni strani res je, smo precej kritični do sebe, na drugi strani je pa tudi res, ne, da mogoče premal, mogoče bi to mogla biti pravzaprav tudi enet naših sporočil, tudi javnosti, ne samo študentom, ne samo ugledom, da vendarle mi znanje premal. Se pravi, ni toliko tukaj vprašanje, če se je več, če se je premalo, kot je bilo rečeno, programi živijo na različne načine. Vsak program si poskuša prizadevati za čim boljšo kvaliteto. Ne nazadnje, saj moja osebna izkušnja taka, ko se jaz pojavljam pred študenti v informativnih dnevih in ko jim povem, tisto seveda tudi smrtno resno mislim, verjamem, da to vsak drugi, ki pride predstaviti program študentom delo. Skratka, glede te odgovornosti, jaz mislim, da ni absolutno torej nobenega dvoma, da mislimo resno. Druga stvar, ki se mi zdi pomembna, je, da povezi za moj panel, da smo, jaz mislim, dobili zelo dobro pregled tega, kaj na te fakulteti znamo, kaj na te fakulteti počujemo. In jaz mislim, da se bodo te stvari na takšne drugačne način sigurno ocenjene tudi v prevoljenih programih. Kajti moja osebna prepriča vsega tega, ko je bilo noro, bi bo samo moče biti v stvari izbogljiti. Torej, zagotovo se bodo pojavljali torej, rešitve, modeli, na kakšen način te stvari noter odhranja. No, vendarle, vemo, kako je ta fakulteta zrasla. Ja, smo različni, ampak jaz v tem ne vidim nad slabka. Torej, mislim, da nismo ekonomska fakulteta, nismo pravna fakulteta, smo fakulteta za družbene vede, zato seveda družba je zelo kompleksna, in zato smo verjetno tudi sad na delu v javnosti toliko sovražni, zato pa vemo toliko stvari, ki je povedati, ker nismo fakulteta. In jaz mislim, da to multitorej interdisciplinarnost je treba preprosto obdržavati. Recimo podlaga za to interdisciplinarnost se mi zdi, da je velika tudi v našem panelu. In tretja stvar, ki se bi se tudi na HDL navezal, torej, ona mena dve raziskavi in jaz lahko samo počrtam. Dejstvo je, da se kažejo, torej, jaz sem prepričan, da bi podobno ugotovil tudi v Evropi, dejstvo je, da študenti, ki diplomirajo, recimo s VDV na osnovni fakultet, dejansko začnejo od spodaj. Ampak koliko osmišljajo svoj svet, koliko osmišljajo, kaj so njihove kompetence, koliko jih znajo prikazati in tukaj je tisto, kar je Marja nekaj res pomembno, da si ti sposobnost komunicirati svoje znanje, da te ljudje prepoznajo, da te zaposlovalci prepoznajo, da se ti to že na srednji rok splača. Eno je s tem bom zaključil. Ena moja študentka, vsaki študent, kot povem, ki je danes v Združenih narodih delala 5 let za krni, že zdaj ima variante toliko zaslužka, da pa je, mislim, da nekaj čez 30. Ona je rekla dve stvari in to se mi zdi blazno pomembno. FDV-ci, kakor ne, padajo po stopnicah, pa delajo na Petrolu pa na McDonald'su. Njen odgovor je bil, kaj ne bo s tem? To je, če imaš ti idejo,
kako boš, kaj boš počel v svojem življenju. Je to normalen sestavni del te zgodbe. Prav, jaz sem pomivala posodo v kuhinji in meni to ni bilo nikoli sram. Zato, ker sem vedno vedel, to se pokaže, ker je karijera, ne gre nikoli tkoli, ampak gre tkoli. Se pravi, za družboslovca je to enostavno način življenja, kot seveda, če ti ustrajaš, če ti veš, kaj hočeš, in naša naloga je, da poskušamo študenta da to samo zavest. Potem seveda tudi vse potrstvomitev, ki je v našem pomeru, vse zdije v to samo zavest, ki jo mi študentom moramo pocetiti. In zato mislim, da res še enkrat početko to, kar je Hedeja povedala, to si velja za pomen. Karijera družboslovca ni zdanja stvaritev. Ima določene kilometre, ampak enkrat pa so tam, seveda imajo vpliv znotraj svojega okolja, znotraj tudi širše družbe. Seveda ne vsi, ampak kdo pa pravi, da so vsi biologi najboljši, kdo pravi, da so zdravniki vsi najboljši, to je pač, kdo pravi, da so pravniki vsi najboljši. To je pač seveda sestavni del zgodb vsakega študija in o tem je treba biti zelo jasno. Ja, glede na to, da smo nedavno končali moja prva miza, bom relativno kratek, torej nekako jaz bi razpravo o te okrogle mize končal z nekimi, oziroma zaobjel z nekimi temeljnimi zaključki, predvsem o tem, da so te klasične razprave o konfliktih med teoretskimi smermi in pa uporabnimi, oziroma bolj uporabno usmerjenimi smermi fikcija, oziroma gre predvsem za to, ali so programi in pa seveda zadaj katedre sposobni izvesti določeno osnovno samorefleksije in pogledati, kaj dela dobro in kaj ne dela dobro, česa ni dovolj. In nekako v tem kontekstu bi se predvsem tudi navezal na svoj temeljni, torej na svoj nabor tem temeljnih znanj oziroma, oziroma zakonov, torej, ali pa božjih zapovedi, ki bi jih diplomant tiste smeri oziroma tistega programa naj vedel in na ta način se tudi ločil od ostalih. Nekako, jaz mislim, da je to velik problem, morda samo nekaterih smeri, to da dejansko tudi v tem kontekstu bi verjetno precej lažje našli tudi znanja, ki nekako lahko torej med programsko torej programe med seboj povezujejo oziroma te tako imenovane znanja, ki nekako so programsko oziroma so temeljna bodi si za samo disciplino ali pa celo za samo hišo. Potem bi nekako identificiral predvsem tudi to temeljno dilemo, s katero so se ne nazadnje ukvarjali vsi, ki so obravnavali funkcijo oziroma pomen visokega šolstva in to je ta dilema, ali je bistvena funkcija univerze za to, da kreira znanje za bolj znanje, to je ta nek humboldtski tip, ali gre za nekako ustvarjanje oziroma produkcijo kadrov za trg dela oziroma napoleonski tip. Dejansko smo imeli predvsem pri prispevku, sicer ne bi izvoljala manjena, ampak se bom navezal na to, glede statistike, tudi upravka s kritičnim državljanstvom in kritičnim državljanom in dejansko je tudi poslanstvo te hiše ustvarjanje kritičnih državljanov in tu vidim jaz precejšen pomen in to ne nazadnje potrjuje tudi različne raziskave, ki smo jih delali bodi si znotraj hiše ali zunaj hiše. Predvsem pa bi rekel, da smo pri tem ugotovili to, da vendarle pa zaposlovalci naših diplomantov ne vedo dovolj o profilu in temeljnih znanjih naših diplomantov. Nedavno je bila objavljena tudi študija, da zaposlovalci nasploh ne vedo dovolj o profilih bolonskih diplomantov, še posebej prve stopnje, in to se nanaša na celotno Slovenijo. Potem bi dejal, da nekako je se izkristaliziralo to prepričanje, ki nekako se upada tudi za rezultati, da naši diplomanti potrebujejo jezike, tako materni jezik, kot tuje jezike in nekako naj samo temu potrdim, glede na to, da je bilo več projektov tudi strani teh hiše izvedenih, ki so nekako izpostavljali ravno pomen jezikov, tako materni kot tujih jezikov, hkrati pa vendar ne smo ugotovili, da
potrebujemo praktično usposabljanje, ampak predvsem kakovostno. Ne, ni, tukaj ni toliko pomemben format, torej bodi si, da gre za strokovno prakso ali praktikum, in nekako lahko že samo glede na poznavanje dogajanj znotraj hiše rečem, da nekatere katedre oziroma programi imajo zelo dobro vzpostavljene povezave za poslovalci, ki predvsem, ki poznajo profile njihovih diplomantov, nekatere katedre pa tešeta. Tako da to tukaj resnično upam, da bo fakulteta uspela nekako predvsem nasloviti klice tistih diplomantov oziroma diplomantov tistih smeri, ki zelo jasno včasih podarijo to, da nekako zaposlovalci ne prepoznajo njihovega profila kot primernega za posamezne delovne mesta, za katere mislijo, da so sami zelo konkurenčni. In hkrati dejansko potrebujemo merjenje kakovosti študijskih programov po različnih kazalcih, lahko so to kazalci zaposljivosti, kariernega uspeha, ampak še enkrat, ne, kot je bilo rečeno, z upoštevanjem specifik družboslova in pa tudi posamezne vede. In jaz bi rekel, temu prilagojeno metodologijo. Vsi vemo in predvsem družboslovne raziskave oziroma raziskave, ki obravnavajo zaposljivost na področju družboslova, zelo jasno imajo zelo jasno tendenco, da nekako preverijo pač uspešnost posameznega kohorta šele od 3 do 5 let po diplomi, kar pomeni, da nekako te statistike, ki so najlažje pridobljene, torej in smo jim priča, ne vem, v dnevnem časopisju, so bolj prostite izrazo šlamastika, kot pa neke resne raziskave. In nekako tudi tu ima naša hiša precej za ponuditi. In pa morda bi zgolj še zaključil s neko zadnjo ugotovitvijo, to pa je ugotovitev, da obštudijska dejavnost nekako, da je potreba potem, da se obštudijsko dejavnost bolj upelje v življenje fakultete. Vem, da je to program same univerze, k temu smo pristopili zelo aktivno tudi mi. Ne nazadnje smo v procesu akreditacije treh odprtih izbirnih predmetov, ki so kategorizirani znotraj študijske dejavnosti, je eden od teh četrti, je tudi sama iniciativa, ki je bila sprožena s strani docenta Jonkesa, da se študenti aktivno vključijo v delovanje torej profilov fakultete na družbenih omrežjih in moram reči, da že nekaj tedensko delovanje kaže pozitivne rezultate. Tako da zgolj glede tega, torej obštudijska dejavnost je temeljni del življenja fakultete in jaz mislim, da nam to tudi prepoznamo. Hvala, kolega prodekana. Gospod dekan, je pa vaša zaključna beseda. Hvala vsem, ki ste ustrajali do konca. Hvala vsem. Mislim, da je bilo to koristina. Dovolim si reči, da institucija, ki primore takšno bogatstvo razmisleka in misli o svoji prihodnosti, si te prihodnosti ni potrebno bati. Mislim, da smo na dobri poti, da zapremo dileme, ki smo jih danes odpirali in da moramo najti akademski konsenz, ki je potreben. Posebej me veseli, da je v to bogato razpravo, da ste veliko prispevali študenti in da smo zares dobro strukturirali prava vprašanja. Zato gre vsekako zahvala mojim trem sodelavcem, ki tu sedijo, Moniki, Zlatko in Tomažu, ki so na takšen način strukturirali današnji posvet, da smo lahko izostrili svoje misli glede treh ključnih vprašanj. Prim bi vsakem rekel nekaj sporočil, tako kot sem jih sam razumel, bi pa rekel še to, da me zelo veseli, da današnja razprava ni bila obremenjena z rečenjem, ker vedno znova, vsaj v zadnjih obdobjih,
je pomenovala naše razprave. Namreč s tem, da smo pokliknili z vsako idejo pod bremenom vrčevanja oziroma finančnimi pritiski, ki smo se z njimi soočali vsa ta leta. Mislim, da bi morali sedaj, ko se bodo začeli sprejemati odločitve, biti razbremenjeni tega skeleta, tega pritiska in postaviti na mizo naše pogoje za akademsko dostojno izvajanje prenovljenih študijskih programov. Večkrat in tudi danes sem povedal in tudi danes ponavljam, da je fakulteta že dosegla svoje dno, da je on sedaj čaka nov razvoj. Dno je dosegla tako, kar zadeva, da ne začnem s številom pedagogov, ki je bistveno manjše, kot je bilo pred leti. Seveda tudi dno je dosegla, kar zadeva število študentov in mi ne smemo nadaljevati s tem procesom, ki se je predstavljal na enem kot tabel nenehnega zmanjševanja število študentov. In dno, prepričan sem, stojim za temi besedami, je dosegla tudi, kar zadeva finančnega okvira. Mi moramo razmišljati samo tu naprej in razmišljati moramo, kako poiskati čim bolj prave odgovore na dileme, ki smo jih danes odlično identificirali. Ni bil naš današnji namen vzpostavljati enoumje, namen je bil kresati mnenja, zato da bomo lahko naši rešitve, ki so potrebne za nov razvojni preboj. Mislim, da je, kar zadeva prvega področja, vprašanja, temeljnih vprašanj reakreditacije, ključno sporočilo, da bo treba, da se je treba zavedati, da je na sporedu integracija. Kot ste slišali rektorja Svetlika, on je sicer govoril o globalnih procesih integracije in o tem, kam smo prišli z diferenciacijo znanj, ampak to je tudi za našo raven, za raven naše institucije. Integracija, rekli boste, karkoli že to pomeni, in tudi jaz tako sedaj mislim, da bo potrebno najti motive, načine medkatedrskega nedoločenja sodelovanja in programov, ki bodo ustrezali tej besedi, ki bodo bolj povezali, torej bolj integrirani fakulteto. Mislim, da bomo morali najti odgovore na to, ker je danes bilo zelo dobro in večkrat izpostavljeno, namreč, če rečem poenostavljeno, da je naša zaposljivost v visoki kakovosti študija in s tem diplomantov oziroma njihovih znanj in da so ta znanja, ki prav tako so zaposljiva oziroma uporabna na trgu, tudi teoretična znanja oziroma znanja temeljnih znanstvenih disciplin, ki usposabljajo posameznika za kritično mišljenje in za ustvarjalno delo na področjih, kjer si je potrebno pač in vsakom si je potrebno pridobiti veščine. Mislim, da smo danes zelo dobro izpostavili tudi vprašanje kompetenc. Nepogrešljiva znanja, danes je bilo ponovno to izpostavljeno, nihče tega ni
problematiziral sem znanja z področja, so metodološke in statistična znanja, znanja jezikov tujih in domačega. In v tej zvezi je to zagotovo eno od izhodišč, eno od sporočil za nadaljnje delo pri študijskih programih. Mislim, da je bil močno izpostavljeno tudi vprašanje praktičnega izpostavljanja, predvsem so ga izpostavili študentje, in dobili smo tudi nekaj odgovorov, imamo tudi že nekaj praks, kako ta usposabljanje dosegati znotraj študijske dejavnosti, pa tudi znotraj siceršnje dejavnosti fakultete in mislim, da moramo s tem samo nadaljevati in na ta način omogočati študentov stik z kasnejšim obdobjem, katerega se usposabljajo. Po mojem je bilo prav tako veliko misli namenjenih prav temu področju, kako po diplomi in verjetno je treba slediti, seveda na dva povsem različna načina, na način, da usposabljamo specializirana znanja za določene poklice in na način, da kot pravim, formiramo razmišljajočega intelektualca, tudi to je naša prednost, na ta način mislim prispevamo k takim diplomantom, da so usposobljeni za razvijajoči se trg dela. V tej zvezi je odprtih cela vrsta iniciativ povezani z alumni in občinskimi dejavnostmi, pričem sem, da bodo samo lahko oporo tem konceptom. Seveda nima ambicije povzemati vsega, ker dejansko je bilo celo vrsto zelo dobrih ocen in tudi razmislekov. Rad bi rekel le to, da to ne bo šlo v zrak. Mi smo skrbno beležili današnjo razpravo, ki je potrečeno bila zelo dobro strukturirana in nameravamo pripraviti eno poročilo iz tega posveta, ki bo oblikovano tudi kot izhodišča za nadaljnji postopek reakreditacije in to poročilo z izhodišča bomo predložili senatu, da bo na eni od naslednjih sej se vključil v razreševanje teh odprtih vprašanj in verjamem tudi oblikoval nekaj napotkov za naslednje korake. Naš tempo z nadaljnimi reakreditacijskimi koraki bo šel naprej, tako kot smo si ga zastavili. Mislim, da bomo premagali nekatere upore, ki so nam povzročili, kot prijetno veste, nek sklep napisal izredne evaluacije vseh programov. Smo na dobri poti, da to zaustavimo, tako da nadaljujemo z koraki tako, kot so zastavljeni in pričakujte v kratkem, da boste prejeli analizo simulacij in pa tudi čvrstejša izhodišča za drugi krok. Ta drugi krok bo pa seveda še bolj zahteven, ker ne bo zgolj razprava, simulacija, ampak bo se bolj prinesel tudi že prve odločitve o teh najbolj ključnih vprašanjih. Ko smo stvari zastavili, bomo, vse skupaj vas ponovno vabim, oblikovali, založili tudi posebni zbornik z vašim prispevki, tako da bo ostalo nekaj za tiste, ki bodo čez 10 let za nami se ponovno začeli ukvarjati s tem vprašanjem. Res, hvala lepo vsem in upam, da delite mnenje z menoj, da smo preživeli in zelo koristni ustvarjali na prvi. Hvala študentskemu svetu, ki je soorganizator.
zaradi tega zanima, bi želi še nekaj povedati, smo pa se tukaj iz končnega dela čisto izpustili, ker ste se skrili tja predvodno, mogoče, da še razpustite vi uradno tole srečanje. Ja, jaz bi se mogoče sam zahvalil mojem vodstvu za to prvotno inicijativo, kot smo že omenili, smo se v študentskem svetu z veseljem izpozvali. Ravno zato, da pač ne razbijamo te forme. Danes smo v bistvu ugotovili, da se na nekaterih točkah pomoče združujemo, smo skupni podobnih mnenj, na drugih se spet razhajamo. Mogoče pa sam zaključek za to, da bomo ta proces reakreditacije nekako uspešno spravili skozi, bo očitno potrebno še veliko volje, energije in pa konsenzov. Današnji simpozij pa predstavlja pri stvari razmed odličnih izhodišč ravno za to. Hvala.